Ali lahko pojasnite zajeko metodo, zakaj imamo nekateri mrzla stopala ne glede na letni čas? Posledično pa sledi vnetje mehurja, boleča stegna, boleča medenica in tako naprej. Poznam že kar nekaj ljudi s to težavo, med njimi sem tudi sama, spremlja pa me že od otroštva dalje. Iz samega vprašanja je viden tudi razlog, zakaj so mrzla stopala. Spravo govorimo o vnetju mehurja, bolečih stegnih, boleči medenici. Vnetje mehurja zahteva višjo potencialno energijo, kot je potrebna. Boleča stegna so lahko boleča samo, če je v njih povišena potencialna energija, ki jo deloma spreminjamo v senzorni signal, ki iz stegen ali pa recimo iz vnetega mehurja v obliki kinetične energije potuje v naš srednji živčni sistem, in ker je ta jakost kinetične energije, ki pride v možgane iz mehurja, iz stegen, dovolj visoka, da začutimo to kinetično energijo kot bolečino v mehurju ali v stegnu. Boleča medenica, ista stvar, se pravi, če je nekaj sproščeno in nima povišene potencialne energije, potem ne more boleti, niti ne more biti vneto, zaradi tega, ker če hočete imeti vnetje, ki je pa seveda tudi predpogoj za bolečino, mora biti ta del telesa v povišeni potencialni energiji, zato da lahko sploh govorimo o, da nas boli ali pa da imamo bolečine. Torej, ker je v področju medenice, v področju stegen preveč potencialne energije, je potem logično mora biti v stopalih premalo. In če imate v stopalih premalo potencialne energije, potem so stopala hladnejša, ker osnovna razlika med nečem, kar je toplejše, pa med nečem, kar je hladnejše, je, da tisto, kar je toplejše, je tam več energije, se pravi, je višji tlak, je več, so atomi v tem prostoru bolj vibrirajo, je več kot take energije in zato postaja to toplejše in je vedno bolj vroče, ali toplo ali vroče. Obratno je pri hladnejše in recimo ekstrem je, če greste do absolutne ničle, ker je toliko hladno, kar pomeni, da je toliko malo energije, da pride do tega, da se atomi sploh več ne premikajo in dejansko pride do superprevodnosti, ker lahko tok teče brez ovir, ker je toliko prostora med atomi, da dobimo superprevodnost brez izgub. Torej, iz tega sledi kaj? Da ima oseba, ki ima mrzla stopala, pretirano povišano potencialno energijo v spodnjem delu trebušne votline, spravo na področju medenice in v stegnih, kar pomeni, da je kronična zakrčenost mišic, običajno medeničnega dna, spodnjega dela trebuha, psoasa, upogibalk, zadnjih stegenskih, sprednjih stegenskih mišic, ritnih mišic, ledvenega dela hrbta, tok povišana, zaradi tega, da bi imela oseba manj spontanosti, manj sproščenosti v tem delu telesa in na ta način v bistvu zadržala, kontrolirala in imela pod kontrolo najmočnejša čustva, ki jih pač človek je sposoben proizvesti, ker ta čustva dejansko nastanejo točno v tem delu telesa okrog mehurja ali pa okrog maternice pri ženski. Tam je tudi dejansko težišče in središče telesa in se v tem delu aktivirajo in proizvajajo največ življenjske energije, ki se potem v določenih situacijah spremeni v kinetično v obliki močnih čustev, ki se potem grejo ali gor proti dlanem in glavi ali pa dol v stopala. Seveda čustva kot energija, kot taka, gre tudi seveda najprej dol, pa pol nazaj gor in predvsem sovraštvo in derivati sovraštva, to so bes in protest ter gnev, gnus, maščevanje in prezir, so čustva, ki grejo najprej dol proti tlom in na to v bistvu od tal se vračajo oziroma grejo nazaj gor, ker so zaradi tega še dosti močnejša kot jeza, veselje in ljubezen, ki so čustva, ki grejo samo gor, ne grejo nič najprej dol, pa gor. In zaradi tega, da preprečimo, da bi ta močna, ko jo mi rečemo entropična, agresivna čustva,
se izrazila skozi roke, skozi usta, skozi oči in s tem seveda močno vplivala na okolico, kar pa okolica običajno ne odobrava, ne želi in ne zna prenesti, je najbolj enostavna in delujoča rešitev, da preprečimo pot energije dol, ker če ne gre nekaj dol, se tudi ne more odbiti v še močnejši obliki nazaj gor. Ker logično je pa tudi, da če nekaj ne smemo izraziti, zakaj bi sami sebe še bolj spravljali v stisko, da bi najprej pustili energijo, da gre dol, pa se pol odbije gor in jo pol ustavljali v zgornjih delih telesa, s trebušno prepono, v mišicah hrbta, v mišicah prstnega koša ali pa, kot sem prej razlagal, ščitnica ali pa zadnji del vratu in glava. In v tem primeru v bistvu to potencialno energijo, ki bi jo morali spremeniti v kinetično energijo, da bi vplivali na okolje in spremenili določene toksične odnose in okoliščine, v katerih živimo, spremenimo v povišano potencialno energijo v medenici, v mehurju, spodnjem delu trupa ali v stegnih, in v stegnih se to običajno povezano eno z drugim, in se potem ta energija, potencialna energija tam spremeni v vnetja, v toploto, v bolečine, kronične bolečine, cukanja, trganja, tudi krčne žile in podobno, ne pride pa dol v spodnji del nog, in ker imamo hladne noge, seveda se počutimo tudi, smo bolj strahopetni, bolj prestrašeni, nas je bolj strah in se ne upamo povedati, kaj hočemo, ne upamo izraziti agresivna čustva, s katerimi bi vplivali na okolico, da bi se premaknili proti v neko spremembo, v neko rešitev, ker agresija pomeni, eno od osnovnih pomenov je tudi premakniti se proti nečemu in je nasprotje od pasivnega, se pravi, ko je agresivna čustva, ne enačimo z nasilnimi čustvi, čeprav seveda so tudi nasilna čustva ali pa nasilje izvira iz agresije. In zdaj zelo tudi v angleščini rečejo, da če si se prestrašil, če si strahopetnež, da imaš cold feet, ker so pač opazili, da v takem primeru, ko je nekdo prestrašen in se ne upa odriniti, ne upa stopalom pritisniti v tla, dobiti oporo, da prenese napad ali pa iti naprej, da gre v nekaj, česar ga je strah, da dobi hladne noge in seveda ima hladna stopala. In v takem primeru je, zdaj ena stranka piše tudi analizo svojega primera, ki bom jo čez kak mesec ali pa dva objavil tudi na spletni strani kot študijo, kako odpraviti hladne noge, kako smo v njegovem primeru odpravili hladne noge, je, da se dovolj dvigne čustvena zrelost, da dejansko se te skozi šolanje in skozi učenje in vedno bolj pravilno delovanje, izvajanje vaj ter tem primerno vedno bolj primerno uporabo agresivnega vedenja za urejanje tistega, kar je desetletja bilo ali pa več generacij neurejeno, je vedno bolj v bistvu dobil občutek samozavedanja in iz samozavedanja je razvil dejansko telesno, celostno samozavest. Se pravi, to ni napumpana samozavest, ko vas nekdo nahajpa, ampak je dejansko nekaj, kar izvira iz nog. Še posebej je pa tukaj dodaten problem, o katerem bom povedal kaj več pri kakem drugem odgovoru, da sam odnos do nog in stanje v nogah najbolj vpliva odnos do mame, je leva noga, odnos do očeta ali pa odnos očeta do vas je pa desna noga in z tega povezane so pa tudi določene zakrčitve, če ste morali kot otroci določeno vedenje mame ali očeta ali pa obeh ne razumeti, ne zaznavati takšno, kot je, ampak ustvariti senzorno-motorno iluzijo, da je pač, da ni takšno, kot je v resnici, ampak ste ga doživeli kot drugačnega. In če hočete to narediti, seveda je potrebno primerno zakrčati mišice v eni ali v drugi nogi ali v obeh in potem je ta
primeren pretok kinetične in potencialne energije skozi noge, da imate tople noge, če so objektivno take temperature, da bi bilo normalno, da so tople noge, vedno bolj oteženo. In na ta način v bistvu oseba vzdržuje strah in nemoč, da se ne sooči z dejstvi, ki pa, ko se zaradi dviga čustvene zrelosti in zmanjšane zakrčenosti v telesu ta pretok začne povečevati in oseba vedno bolj čuti, da je prav, da stoji na svojih nogah, ker ni več 5-letni otrok, ki je odvisen od mame pa očeta, ampak je lahko 50-letni moški, ki dejansko ne sme biti več odvisen od očeta in mame, ker je sam oče, se seveda ta pretok začne spreminjati in postopoma, v tem primeru je to trajalo malo več kot leto dni, ta kronična ali pa nelogična hladnost nog postopoma se izgine in odpravi.